Bilo je leta 1594. Bil je grič obdan z zelenjem, imenovan Grafenberg, na katerem je zrasla grofovska posest. V 200 letih je dvakrat zamenjala lastnika, vse dokler ni palače leta 1820 s takrat kar 30 hektarji parka odkupil grof Michele Coronini Kromberg. Stavbo je povečal in okoli nje uredil angleški park z redkimi rastlinami. Posebna nit, ki jo je začel tkati med naravo in umetnostjo, je še danes ujeta v mnogih kotičkih vrta. In seveda v palači. Bila je to družina zbirateljev. Še posebej zadnji lastnik in edini dedič, William Coronini, ki je umrl leta 1990, je nakup dragocenih prič preteklosti vzel za svoje poslanstvo. V knjižnici in v bližnjem državnem arhivu hranijo več kot 22.000 knjig. Med temi javnosti skrito knjigo o igranju šaha slovitega matematika Luke Paciolija iz 15. stoletja. Po naključju so jo v knjižnici odkrili šele pred nekaj leti. Come un po' il Sacro Graal, tutti ne parlavano, tutti sapevano che in qualche modo era esistito, ma nessuno l'aveva mai visto. Srebrnina, porcelan in kristal so kot ob skorajšnjem sprejemu na ogled v jedilnici. Skoraj vsako steno krasijo tudi umetniške slike, ki so jih podpisali Tiziano, Rubens, Strozzi, Tominc in mnogi drugi. Zanimivosti tu res ne manjka. Denimo fotografija zadnjega ruskega carja Nikolaja s podpisom, ki jo je v dar od družine Romanov prejela Williamova mama Olga Westphalen. Iz ebenovine, slonove kosti in želvovine je ta omarica s skrivnimi predali. V beneški sobi so z gosti kramljali o umetnosti. Tu so potekali protokolarni sprejemi. Posebno zgodbo je pisalo leto 1836, ko je v palačo prišel zadnji francoski kralj Karl X. Kmalu zatem je zbolel za kolero in v tej sobi zaključil svojo pot. Tik ob njej Williamova spalnica. Tu je zadnja leta živel in ustvarjal kot pravnik, predvsem pa kot strasten ljubitelj umetnosti. Grof William še posebno si je prizadeval, da bi tisto lepo, tudi kar je bilo v prejšnjih stoletjih, vkomponiral v svoj čas. Ko se sprehajamo po palači, nam kažejo, da so tukaj živeli ljudje, ki so imeli ta prostor radi. In kot bi temu prisluhnil tudi čas, ujet v korak, ki je obstal, v pričakovanju igre kart, ki jih zdaj mešajo druge roke.